luźna, bo maj czaka, dać mi lesa gry. Radi vam za to prihajamo, skupaj z vami živimo sreči smo, ko igramo, vam mi pojemo. Naj živi vesela družba, da pa naj otre srci. Gleže smeje, deklica se lušta, komaj čaka, da spet blisa gre. Naj živi vesela družba, veselica ni vsak dan, najka čaka. Vesela družba, veselica naj zada, tako tako jo prvi služba, da ne zvazi, zvazi svoj imam. Thank you.
Spoštovani obiskovalci, prosila bi za vašo pozornost.
Sem Iva Kocin, učenka podružnične šole Holmec in bom danes povedovala kulturni program, ki so ga za to srečanje pripravili Holmčani in njihovi prijatelji. Naj vas najprej pozdravim. Pozdravljeni in dobrodošli torej vsi obiskovalci, vsi Holmčani in vsi prijatelji Holmčanov. Še posebej topel pozdrav, če kraje pripeljali iz drugih slovenskih krajev in zelo iz tujine. Lepo, da ste se tega srečanja že tretjega po vrsti udeležili v tako lepem številu. Naj bo to popoldne prijetno, naj odmeva prijeten klepet starih prijateljev, naj odmeva smeh na račun, obujanje starih potegavščin in naj bo to popoldne znamenju iskrenega stiskanja rok starih prijateljev in znancev oziroma odklepanju novih poznanstev. Ker pa se za take prireditve spodobijo razni govori in ker sem sama že kar precej povedala, sledi govor. Prosim predsednika krajevne skupnosti Holmec, gospoda Maksa Pučla, da z nami podeli nekaj besed. Cenjeni krajani krajevne skupnosti Holmec, cenjeni župan in drugi gostje. Iz majhnega kraja se razvija prepoznavna krajevna skupnost Holmec krajani, ki jim je veliko do razvoja skupnosti. Naj ponovim, tudi letos krajevna skupnost Holmec s svojimi zaselki se je razživela tudi vsebinsko. Razživela se je po zaslugi vseh nas, ki tu živimo in želimo, da nam je v našem okolju lepo, da so ceste urejene, da bodo po zimi poti varne in domovi dostopni. Za vse nam je mar, za infrastrukturo, za šport, kulturo, predvsem pa za sočloveka in za združenje v prazničnih dneh. Hvala občini za posluh, včasih tudi za tolažbo. Vsi moramo kdaj potrpeti. Letošnja huda zima je krepko zamajala proračunska sredstva na komunalnem cestnem gospodarstvu. Problematika cestne infrastrukture bo vedno prisotna, ampak v rebalansu proračuna občine Prevalje je ostal projekt Belšak. Poskusili bomo delno sanirati razpoke na igrišču. Rešujemo problematiko ceste na Borovnici. Za nami je pohod Svoboda in miru. Vsako leto je več udeležencev in pohod je že zdavne presegal krajevne okvire. Ljudje in s tem društvo krajo so zelo dejavna. To potrjuje lanska nagrada. Tudi letos bosta pripadala kar dve priznani krajanom krajevne skupnosti Holmec. Naši krajanki Jožici za kulturna in druga snovanja. Jožeto prizadevnemu predsedniku turističnega društva Poljana za razvijanje turizma. Pohvaliti moram šolo, res je naša. In ne morem si predstavljati manjših krajev v Sloveniji brez podružičnih šol. Poseben dan, spoštovani krajani Holmeca in cenjeni gostje. Krajevna skupnost bo Holmec bo z današnjim dnem uradno sprejela od župana občine Prevalje svoje simbole. Pomeni zastavo in grb in ob slovenski, evropski in občinski zastavi bo plapolala tudi zastava naše krajevne skupnosti. Vsak kraj ima svojo zgodovino, svojo dediščino, ki jo moramo z vso spoštljivostjo negovati in predstavljati. Kot bodo generacije za nami, kdaj od priložnosti upozorile na pridobitev današnje generacije. Danes, 1. junija 2013, prvič razvijamo svojo zastavo krajevne skupnosti Holmec in predstavljamo grb. Hvala za aplavz. Tako je za krajevno skupnost Holmec izhodišča poiskal, poenotil in izvirno avtorsko oblikoval orisni zapis za ris Borut Bončina, univerzitetni diplomirani inženjer arhitekture. Dajmo tudi njemu en aplavz. A kratka obrazložitev. Krajevna skupnost Holmec je preplet Holmcov, dolgih bregov,
brd in odprtih površin poljan. Naselbinsko označuje cerkev posvečena svetemu Janezu Krstniku, katerega smrt je povzročilo povezana s kraljem Herodom in Salome, hčerko njegove žene Herodijade. Salome je kot plačilo za svoj mamljiv ples od Heroda zahtevala glavo Janeza Krstnika na pladnu. Se je želela uničiti Janeza, ki zaradi predhodnega zakona Herodijade s Herodovim bratom obsojal njuno skupno življenje. Valovnica na spodnji polovici znaka označuje preplet poljane, holmca in dolga brde, oziroma označitev zemljopisnih dejstv tega območja v zeleni barvi. Na zgornji polovici pa se na valovnico na modrem polju osrednje pripenja zlati dvoredni pladen z bisto oglavjem Janeza Krstnika. Na njem kot O pomnik, da so na prostoru Holmce v zadnjem stoletju ljudje kar trikrat nosili glavo na pladno, se žrtovali, kar je zapisano z ovratnicom, zapisom z rimskimi številkami 1919, 1945 in 1991. Hvala vsem, ki ste se trudili, da krajevne skupnosti dobijo svoje zastave in znake naslonjene na našo zgodovinsko izročilo. Zahvaljujem se sponzorjem, ki nam pomagajo uresničiti marsikateri projekt. Posebno se danes zahvaljujem tule gostilni Pik. Spoštovani sokrajani, bodimo še naprej povezani v želji z boljšim jutri našega kraja. Želim vsem lepe počitnice. Hvala. Hvala, hvala gospodu Pani. Vse lep spremljam. Spoštovani krajani in gostje Holmca, jaz sem vesel, ker ste me povabili na to tretjo prireditev srečanja Holmčanov. Holmec postaja zelo aktiven na različnih področjih, svoja duša tega aktivnosti je pa Max z imenom Čiki, ki je ves čas tečen po pisarnah, ko hodi, prihaja, nikoli ni zadovoljen, vedno bi rad imel kaj več. Včasih mu uspe, včasih pa tudi ne. Ampak na nek način se zelo bori za krajevno skupnost Holmec in samo taki si še želimo. Hvala lepa in želim prijeten popovdne, čeprav je vreme pač tako marčevsko ali februarsko, kako bi rekel. Ampak menda za dežjem prihaja sonce, samo še ne vemo kdaj, ampak bo. Zdaj le ta trenutek, pogledajte. Hvala. Ni je cesta, ki te pelje, lepša kot je ta, ki te vodi na Koroško, odkudar si doma. Ko zavije z glavne ceste, glasba vse posod, po hribi so kmetije, ljudje odprtih rok. Tole je odlomek iz Pidžove pesmi, ki opisuje lepote domače pokrajine. Na vrsti pa so pesmi ženskega pevskega zbora Modrin. Še prej pa se bodo pevke Modrinke kratko predstavile. Si je noč in dan,
je noć i dan, tu granismo naše sriće, pa ne čuvaju vojski, čuva ga legolobica i ljubi se nje i mi. Čuva ga legolobica i ljubi se nje. Folklorno društvo pa je glasbo dobesedno prepletlo s plesom. Člani folklornega društva Holmec vam bodo danes predstavili splet koroških plesov Mežiške doline. Pripravljen nastop prikazuje plese in oblačenje prebivalcev Mežiške doline v prvi polovici 19. stoletja. Umetniški vodja društva je Jani Sušnik, o pomoči Franja Miklavca, avtor odrske predstavitve pa je Tomaš Simetingar. Folkloristi, prosim. Je pa mrzva Bistrica, pa Dravca gre v sreč, pa moj pobi. Zavriskam, k ne more sem čez, pa moj pobit zavriskam, k ne more sem čez. O ne hodi čez Dravco, so veke vodi, se mogu topiti za voljo mene. Se mogu topiti za voljo mene. Pa tam grtam bom stopu k mandolge tribati prestoči, pa se pod tebe, pa tribati prestoči, pa se pod tebe. Thank you.
Thank you.
Čestitamo za odličen nastop in primerna predstavitev oblačil. Prosim za aplavz. Smeh je pol zdravja, to ljudsko modrost potrjuje tudi sodobne znanstvene raziskave. In če se danes še niste nič smejali, je sedaj skrajni čas, da se malo nasmejite. Zato, ker je fajn občutek, zato, ker pravijo, da nasmejani ljudje boljše izgledamo in zato, ker je to zdravo. Čas je, da na oder prideta stara znanca odrskih desk. Jani in Jožica sta pripravila skeč z naslovom Kar bo, pa bo. Pa si ga poglejmo, pa bo, kar bo. Ti, kje pa sta dekleti? Ja, v Maribor sta šle. O, porka, špinči, že spet ne bo nič. Ja, kaj si pa sploh hotel? Ja, sem mislil, da bi tisto prekleto repice usadili. Je pa ja juni že. O, pa res, kakaj mučkamo letos. Prejšnje lete smo jo pa ja že za prvo majske sadile. Ja, pa dobro, veš, da je bil taj traktruhin. Pole je pa dež bil. No, taj, ko bi pa živohko pa vas ni bil v doma. Ja. Kje smo pa taj ble? Ja, kje ste ble? Taj, ko je bil že kaj krtejko vreme, ste šle pa na pohod na Polano. A ja, na tisti pohod, to je pa ja pohod svobode in miru, pa proslava je bila, tisga pa veš, da smo se mrle v deleži, če je že v našem kraju. No, pa saj ne rečem, samo da bi pol domu prišle, ste pa šle tota trezi pa čvekale do noči. Ja, kak bi pa pol mislil, kdaj bi lahko mi sadili rpico? Pa da ne boš mislil, da taj bi res lahko, če bi pravi caj domov prešle. Ja, ti, ko te pa tak dolgo ni bilo šihto, eri smo te pa ja čakale, tak dolgo te ni bilo, pa si šel pa še s folkloro nedvabart. Pa še z kulturnemu društvu ste nekaj veli, kak pa jaz vem. Nekaj tajga. Ja, a zdaj mi boš pa gr obirava še to folkloro pa kulturno društvo. A veš ka, taj bomo pa kr sama usadiva, če ni deklet. Ja, kak pa naj meče, kak bi dol pa zada natr hodil, pa ne veš, da ne gre kr tak, da bi zada ed metu. Kak ne gre, boš pa ti šla na traktor, bom pa jaz sam natr metu, imam pa ja dve roki. Veš ka,
jaz zdaj grem. Če hočeš, nimam cajt, bomo to naredili v ponedeljek. Zakaj pa v ponedeljek? Ja, danes jaz nimam cajta, ko grem. Kam pa taj greš? To tak piko, ko imamo dan srečanje Holmčano. Maj tisto srečanje Holmčano je pa je šele v 12. Ja, ja, se vem, da je v 12, samo jaz grem še prej pa k Terezi na kafe, pol grema pa skup tota, da mu še nekaj poštimale. Dobar je, no, čaj, pokasta pa šle oni dve v Maribor. Ja, veš ka, manca si je mrva v bliku, jo ti jaskat za maturanca. Ja, ček malo, s čim sta pa šle? David jeva je pelu. Kjer je David? Ja, ne jim pop menda, no. Ja, ka pa mi nisi povedva, da ima fanta? Ja, pa men ga je tuče les noč predstajva. Ček malo, ti kak pa je? O, da ti povem, šikam pop. Pa v ringl ima v eni všete. O, porka špinača! Pa to še niš vse, veš, enega ima pa še v žnablah. O, moj kršen dušlej, gliš tega sem se zbal, da bo kaka hipija povlekel, a bajti, ko ja ne bo za nobeno del. Pa ne smetiš biti tak, se je res, da je z Maribora, pa da je mestni človek. Sem časih pa vidi, da je stotvara. Eri, dobro vem. Ko bom rekel parnat, bo rekel, ej stari, a se ti ne zdi, da se mal preveč praši? Če bom rekel gnuj kidat, bo spet rekel, stari, ščupa ma preveč smrdi. Kruh, to ste malo pa že ured, to ste pa vem, ja. Ja, veš, Franc, jaz mrd zdaj pa jed. Dobar je, no te pa jedi. Samo glej, da ne uštrezi prejva, da še nismo rpice vsadili. Bo jutra cel Holmec vedel. Ma ka Holmec, še pol koroške zravno. Adijo, no, ti pa tudi ne mudi se predolgo. Pa prid prav cajt na kulturno preditev. A veš ka, jaz nem prešel. Jaz bom rejši kar doma repico v na nosu, pa cime da ubral, da bo pa rejt. Kakr hoč. Veš, da ti jesti nisem pripravila. Doče pa tako veš, da prijeta šele zvečer domo. A tak, jo da, ti boš tam jedva. Doče bo tako oni v ringl na žino gnal. Butl stari, pa devi doma, pa bodi godom. Čak, a veš ka? Ka pa, če bi jaz tudi kar zdaj šel? Bom pa še tam, kjero reko z onem dedam od krajovne skupnosti. Pa bo kar bo. A veš, z ripici tak ni profita. Gremo, rajš. Gremo, daj. Z odrskimi deskami pa se vse pogosteje srečujejo tudi člani etnoskupine Rakuni. Skupina šteje 5 parov in se družijo nekaj več kot eno leto. Zase pravijo, da igrajo in prepevajo za dobro voljo, ki pa so jo pripravljeni deliti tudi z vsem tukaj zbranimi. Danes nam bodo predstavili 3 skladbe. Prva nosi naslov, ko sem zagledal te, druga je Najina polka in za konec še skladba En ptiček je priletel. Te vprašam za ime, a v neči izgubil iz predoči sem te. Iskal sem te za nadmoritni vročini, obupan vedno bolj slabo sem spal noči. Ja je tam jesen sprijaznil sem se ti, a spisem se na faksu sličam te. Zdaj veče išče te med nožico ljudi, saj dobro mi srci ni čakaš te. Če faks mi bolje všim, odkak sva parni dva, študentske ulice si krajšava.
Glasbi ta
takšni ali drugačni, povezuje ljudi, nas navdihuje, sprošča in usrečuje. Zato smo kulturni program začeli s pesmijo. In le kako bi bilo lepše zaključiti program kot ravno z glasbo, s pesmijo. Sploh če zveni tako lepo, kakor zveni iz ust pevk ženskega pevskega zbora Modrin. Lepa ura, da bi sjava svetla luna, da bi pršo mohoj puna, da bi pršo
si bol jedina. Suza moje mladosti, recite joj da bez nje nestale su sve, sve tajne ljubavi. Da imate prav vi ravno danes in točno tukaj prav neverjetna priložnost, da preizkusite srečo pri srečo lovu z lepimi nagradami. Hvala in če ne prej, nasvidenje drugo leto. Ja, jaz se tudi naši mladi moderatorki Evi zahvaljujem in eno skromno darilce. Hvala Eva, pa še naslednjo leto. Spoštovani krajani, res lepo je videti, ko vas je toliko, čeprav ob takšnem vremenu. Prej uvodoma, samo malo tišine tam prosim, no. Prej uvodoma sem povedal, da imamo presenečenje glede srečelova. Ne boste verjeli, sem rekel, tisti, ko ima prazno številko, dobi največjo, ali pa kako hočete, najbogatejšo nagrado. Ne boste verjeli, vzel je od našega podpredsednika krajevne skupnosti gospoda Skuka Avgusta in to je dobitnik Franc Dobrovnik. Dobrovnik iz Kanade, čeprav Holmčanar, dajmo en aplavz. Nekaj besed bom spregovoril z njim, namreč Franc, prej si mi povedal, da si lahko tikava in se tudi bova, ne? Prvi si mlajši, manjši od mene, jaz pa večji od tebe. Pa, mislim, močna smo pa že kar oba skor. Zabuj vsake pete gor dati. Ja. Franc, tvoja pot je vodila daleč, daleč v Kanado. Pred kolikimi leti? Pa, blizu 50 let, kar sem tam. Saj verjam, da je težko vred za vse tle, ker sem tako ima 48 let star. Dajmo en aplavz. Vidimo da naš prijatelj, ki živi v Kanadi, Holmčaner, tudi za hece. Zdaj bi pa jaz prosil podpredsednika gospoda Skuka Avgusta, da prime to številko, ki nima nobene številke, ne preveri, ali ima kakšno številko. Ne, res, karta je prazna, to jaz lahko potrdim, ker sem jaz skupaj organiziral. Vete kaj, Gustl je mi rekel, ta prazna je glav dobitek, jaz sem pa tek trebil, da se to potegnil. No in seveda zdaj bomo pogledali, čast mi je, da vidimo, kaj je to glavni dobitek.
sreča, res sreča in takšne sreče, ko ima naš Franc Dobrovnik, darilni botik, džin šop, vas seveda šop, vas obleče. To je v vrednosti 30 evrov in se tudi na tem mestu zahvaljujem donatorju Ireni Ploder. Hvala lepa. Ja, hvala lepa, zelo me veseli, da sem bil jaz tisti, ko sem zadel, pa jaz bi rad tole podaril tele punčki tle Eve. Če lahko, če se strinjate vsem s tem, da jaz bi lahko rad... Eva, prosim, pridi na odr. V redu? Je v redu. Jaz sem zelo vesel, če ste sprejeva, zelo, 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 da se ne moreš biti kako vesel. Ker to je čisto preveč za mene v Kanado nositi, pa pobolčat lepo s tem. Bravo. Hvala, hvala Franci, hvala tudi naši moderatorki Evi. Imamo pa še, ne pravim mi zastojen Rudi Karel, imamo pa še eno presenečenje. So vsa sredstva, ki so bila izbrana od Srečelova, to bo povedal predsednik oziroma mi že kaže, koliko je to, je pa, to je približno, oziroma točno, 280 evrov in krajevna skupnost podarja teh 280 evrov podružnični šoli Franja Goloba, Holmec, prosim predstavnico, učiteljico. Izvoli. Da ne bom samo se roke dala, hočem še en poljub. Čestitam. Halo. Učiteljice pa učenci osnovne šole Holmec se iskreno zahvaljujemo za to. Ta denar. Hvala lepa. Hvala tudi vsem skupaj. Rakuni bojo še, namreč zdaj imajo pauzo, ampak bojo še igrali. Hvala lepa za hinavski aplauz. Hvala, hvala, hvala. Kak je? Naj mi veseli, da ljubav, v glasbo naredi srce, gre že smeje, rekli za se lušna.